Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni v podcastu Žoga je okrogla. Novo leto prinaša nov izziv za slovensko reprezentanco. Čez 5 mesecev bo odigralo vodno tekmo na Euro. Ta generacija se je prvič prebila na veliko tekmovanje. Na čelu trenerskega štaba pa je isti mož kot pred 14 leti, ko je Slovenija nazadnje igrala med elito. Matjaž Kek je naš gost. Lep pozdrav, gospod selektor. Pozdravljeni. Iz ekipe podcasta Žoga je okrogla pa danes z vami Jožep Pevnik. Zdravo. In Marko Cirman. Lepo zdrav. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Gospod selektor, kako ste preživeli novo leto? Ja, tako kot običajno, malo več prostega časa, čeprav je bil december, kar se tiče medijskih obveznosti, zelo poln, ampak to so bile sladke obveznosti zdaj. Vse ostalo pa v krogu prijateljev, v krogu družine v Mariboru. Ste se lahko malce odpočili od vsega? Ja, v redu je bilo. Kakšen dober koncert ujeli v tem času, ste lahko izkoristili na ta način? Ne, bolj v krogu teh prijateljev v Mariboru, nekaj tudi družina. Nekako se izogibam v zadnjem času teh masovnih obiskov. Je pa glasba seveda bila prisotna skozi ves december, sicer božično obarvano, tako kot je pač to običajno. Radijski kolega mi je povedal, da ste bili na več koncertih kot marsikdo, ki dela v glasbeni industriji in da imate doma dovolj plošč in plat za svoj radio. Kaj ste pa največ poslušali v zadnjem času? Vse se vrti okrog nekega mojega pač glasbenega okusa, ki se je skozi leta izoblikoval. Koncertov je bilo pred leti ja, kar nekaj, zdaj v zadnjih letih dosti manj. Glasba postaje, so tista, ki je spravljen, glasba je meni dobra, tista, ki je dobro zaigrana. Ne izogibam se tudi domači glasbi, tudi tu je ogromno dobrih izvajalcev. Ampak nekje moje je pa še vedno v džezovskem žanru, in v tem kontekstu z nekim božičnim predihom, kot sem že prej omenil, se je dogajalo tudi v decembru. A pa poslušate digitalno prek mobitela ali še vedno plate in plošče? Ne, bolj ali manj vse preko telefona. To digitalno možnost, ki ti je zdaj pač tehnika omogoča, je tudi pri meni prisotna. Se pa zna zgoditi, da obrnem ploščo za A ali pa B strani doma, ampak vedno redkeje, kar ni dobro. Izjemno glasbeno širino imate, so mi tudi že povedali. Si predstavljam, da vam pride prav to v življenju, a vam pride prav tudi v nogometu? Ja, mislim, da mi je zdaj v zadnjem času v novembru kar prav prišlo. Ko sem si požvižgaval tisto od Sidarte Slovenija, Dviga Slovenija zastave, mi je bilo prav prišla glasba, neka širina. Drugače pa ne mešam kaj dosti, glasba je zame osebno. Slušalke, izbor iz telefona in to je to. Ampak jaz vedno pravim, da lahko glasba spusti razpoloženje ali pa ga dvigne in temu seveda je odločil nek moment, v katerem pač si. Ne? In ta december je bil čas druženja, čas neke sprostitve in takšen je bil tudi glasbeni žanr. Jaka Biol je v zadnji žogi rekel, da Jasmin Kurtič zdaj preostalim, kdaj tudi prepusti, da oni izbirajo glasbo v garderobi, da ni zgolj le po njegovem okusu, kot je morda bilo nekoč. Kaj vi porečete na glasbeni okus svojih varovancev? Ne, glasbeni okus je njihov okus, kaj se bom jaz smešal v njihov glasbeni okus. Je pa seveda to, kar ste povedali prej, pa neka logika. Ne? Tudi minut je manj. Jasmina Kurtiča. Ne? In potem seveda tudi drugi morajo prevzeti svojo odgovornost in neka odgovornost je tudi, ko pač vsem kadru zavrtiš neko svojo glasbeno prepričanje. Gospod selektor, druga uvrstitev na veliko tekmovanje. Po Kazahstanu ste rekli, da ste veseli, da sta zdaj na tisti tiskovni konferenci takoj dva selektorja s po dvema velikima tekmovanjima. Pri nas je bila ta uvrstitev tudi velik osebni cilj, ne le da bom cilj reprezentance in vas kot selektorja. Ja, jasno je, da ti je osebni cilj. Jaz, ko sem s tistim prepričanjem takoj po žrebu nastopil javno, jaz nisem nastopil to zaradi tega, da bi bil vam všeč oziroma da bi bil javnosti všeč. Jaz sem tako mislil in tudi sem povedal pred koncem kvalifikacij, da bi bilo razočaranje neizmerno, če Sloveniji ne bi uspelo, ampak vedno je to stvar nekega osebnega pogleda in mislim, da jasno povedan cilj na vzvan je tudi nekje jasno
postavljen cilj v tebi noter in jaz sem verjel, da smo sposobni in jaz sem bil prepričan, da nam to lahko uspe. Mene pa zanima, kako izgleda služba selektorja? Kaj ste počeli od marca pa do konca kvalifikacij, sploh med tednom, ko so bile ligaške preizkušnje po celi po stari celini, tudi na drugih celinah? Kako je takrat videti vaše delo? Gre za to, da je ta razporeditev nekih delovnih nalog izven akcij strogo ločena in da trenerji vejo, kaj morajo počenjati, da analitik ve, kaj morajo počenjati, da na koncu koncev tudi jaz vse to skupaj in povezujem, ampak skozi vsa ta leta, nimam jih malo že v nogometu, se izoblikuje nek način spremljanja vsega tega. Reprezentanti so raztrošeni po celi Evropi. Igra se pravzaprav skozi ves teden, ali se prvenstvo začne že v petek, pa se nekateri končajo v ponedeljek, ali so evropske tekme, enostavno pač spremljaš. Jaz sem že nekajkrat povedal, da za mene ni nogomet tista zadeva, s katero se budim in s katero grem spat. Jaz poskušam v določenem momentu tudi nekaj misli sprostiti od vsega tega. Pritisk je bil velik, pritisk smo si naložili sami, samo osebno, kot sem prepovedal, in pa tudi pričakovanja, nekje realna pričakovanja in navijačev in medijev in pa samih igralcev. In potem seveda v tem kontekstu ti je na eni strani ta pritisk, ki te dviguje, ki te žene naprej, po drugi strani pa seveda moje osebno prepričanje je, to včasih moraš tudi skreniti malo levo ali pa malo desno, ampak direktno to je spremljanje reprezentantov. Seveda vedno se nekaj zgodi, kartoni, slaba forma, poškodba, predvsem pri teh poškodbah smo izredno dobro reagirali. Par zadev je bilo narejenih izven medijske pozornosti in to mi je bilo zelo všeč. To mi je bilo zelo všeč, da so ti člani strokovnega štaba, predvsem trenerji, fizioterapeuti, prevzeli enostavno svojo odgovornost. Usedli so se v avto, zapeljali do igralcev, če se seveda to dalo. Vsi klubi ravno ne vidijo radi tega, ampak na nek svoj način smo poskušali tudi tu vplivati. Potem pa to spremljanje, gledanje delcev tekem, jaz redko kdaj gledam celo tekmo. Poskušam potem vse skupaj povezati v neko strjeno zgodbo in skozi to gledati obnašanje, ne vem, pri defenzivnih prekinitvah, reakcija na zgubljeno žogo, ampak skratka, v tistem momentu žreba, mi je bilo jasno, da moramo stvari postaviti na najvišji možni nivo, ko govorimo o slovenskem know-how. Ne moramo mi biti Anglija, ne bomo mi nikoli Nemčija, kar se tega tiče. In v to razmišljanje, organizacijo, pripravo vsega tega je bilo usmerjeno. Kaj pa slovenske tekme? Po tekmi pogledate celo ali vam analitiki pripravijo zgolj izsek? Ne, kar se tiče naše lige... Mislim, slovenske reprezentance tekme... Ne, to je vse pripravljeno, pogledam tekmo, normalno da pogledam tekmo v nekih časovnem zaporedju, ki je analitik pa, Dejan Kopasič pa vse to skupaj pripravi, zloži v neke principe, ki jih pač skozi igro poskušamo. Jaz ne bom zakazal njim neke zadeve, ki se ponavljajo, pa niso dobre. Jaz končujem vsako analizo z dobrimi zadevami. Ne zaradi tega, da bi za neko samozavest njim dvigoval, tudi to je nek psihološki prejem. Ampak enostavno, da jim dam potrditev tistega, kar delajo na treningu, ker zame še vedno govorim, reprezentanca se ne more zgraditi v 4 treningih, tako kot zdaj imamo, na primer. Reprezentanca je proces, ki nekje išče določeno število treningov, določeno število osvojenih principov v igri, neke ideologije in pa seveda določeno avtomatizacijo. In dejstvo je, da se v posameznih tekmah videla že ta avtomatizacija in tudi na planu igre. A zdaj seveda in vi in različni nogometni strokovnjaki vsak gleda na svoj način, ampak naš pristop vsemu temu je bil strogo, da poskušamo vzeti tisto najboljše, kar imamo individualne kvalitete, ampak spraviti v neko ekipno dejstvovanje tako v fazi, ko nimamo žogo, v fazi, ko imamo žogo. In zaradi tega mogoče je lažje zdaj razumljivo, zakaj smo kar naenkrat pa šli na dve čisti dve klasični špici. Enostavno imamo to kvaliteto in bilo bi seveda
zame zdaj narobe, da ne bi poskušal te kvalitete izkoristiti. Prilagoditi moraš potem seveda vse okrog tega. Ampak in Beni Šeško in Andraž Šporar, kot mogoče prva izbira, so enostavno silila v to, da smo šli nazaj na 4-4-2, čeprav dolgo časa smo 4-2-3-1 igrali, ne, če zdaj govorimo malo v strokovnem jeziku. In to individualno kvaliteto, po mojem, ko spraviš v službo kolektiva, mislim, da takrat je pot do uspešnosti dosti krajša. Rekli ste, da ste zgradili okoli teh dveh napadalcev, tudi recimo potem še preostalim razdelili naloge. Kje pa je tisti vaši epicenter v tem taktičnem smislu, kjer se začne vse skupaj graditi in kjer se začne z druge strani igrišča, na drugih koncih igrišča pa podrejati temu? Vedno jaz govorim, da je srce ekipe tisto zelo pomembno. Ne. Nam se je spremenila neka osnova v poškodbi Jasmina Kurtiča. Ne. Mi smo morali iskati par Adama Gnezda Čerina. Ne. Jaz nisem hotel menjati ravno zaradi tega, ker sem vedel, da lahko dobim na drugi strani več kvalitete z dvema špicama, dvema napadalcema, kot pa z tremi veznimi. In v tistem momentu, ko smo to na treningu videli, da bi lahko šlo, smo potem začeli seveda po poškodbi Jasmina, ki se je zavlekla, preveč se je zavlekla in tu je res tudi ono odigral veliko, veliko vlogo. Ta njegova trma, ta njegova volja, da in izven igrišča in potem, da se na nek način magari za 5 minut vrne, strašno dale energijo tudi. Vsem ostalim smo pač iskali nekaj primernega partnerja za to, katera strana je desna, leva. To so zdaj tiste nijanse, tiste podrobnosti. Ampak seveda, če imaš ti dva napadalca, klasična napadalca, ti se moraš, jaz pravim, tudi okrog tako obnašati. 4-4-2 je zelo predvidljivo. Rigo Saki, Kapelo sta to razdelala, Milani je igral pred mnogimi leti to za učbenike. Ne. Danes seveda to zahteva vse neke modifikacije vsemu temu, ampak jaz pravim, da rad gledam nogometaša, ki prebere zadevo, ki pokaže širino neke nogometne inteligentnosti. Ne? In tu so se fantje zelo hitro in zelo dobro prilagodili na vse to skupaj. In mi, ko smo menjali figure, nam se ni podrlo nič. Mi nismo menjali celotnega sistema. Ne? In tu je seveda potem pot dosti krajša. Še vedno pa trdim, ne? Da nam tudi to igranje v tem sistemu odpira strahovito dosti možnosti, da smo boljši. Jaz tukaj vidim zelo dosti manevrskega prostora, da vsak od posameznikov res napreduje v to, da bo lahko to na koncu koncev tudi vnovčil skozi svoje klubsko igranje. Ne? Ampak zdaj pod vrste, ali nekdo gleda to, nekdo gleda drugače. Meni je vse skupaj včasih zvenelo malo čudno. Ne? Ja, napadalni nogomet, mladi, agresivno nogomet, ne. Mi pa zdaj imamo strokovni seminar, pa vsi govorijo o branjenju, fazi branjenja in hitri transformaciji. Ne. In, zdaj, govoriš eno, v javnosti hočeš biti všečen za tem, gradiš neko alibi varianto vzade, pa poudarjaš, da pa je to res dobro. Ne, ne samo v vas selekcija, ampak tudi v mladih selekcija. In to neka ideologija ni na mojem zelniku zrasla. Ne. To je ideologija, ki so jo uporabljali oziroma jo uporabljali v največji meri tudi moj zelo uspešen predhodnik, ko ste že prej na začetku omenili. In jaz ne vem, zakaj ne bi vzel tisto, kar je dobro, pa magari je samo naše. Zakaj bi mogel zdaj kopirati? Barcelona ne morem kopirati. Manchester City ne da kopirati se, ker enostavno nimam te kvalitete oziroma nimam takšnega profila igralcev. Koliko pa je ta vaš ali pa slovenski sistem zdaj v tem trenutku prilagodljiv, recimo, ko bo Anglija, ko bo Danska, ko bo Srbija, ko se bo treba tudi, ne vem, še s kakšnim veznim nogometašem povleči med oba osrednja branilca in braniti tudi s petimi nogometaši? Ma ne, zakaj? Zakaj prejudicirate nekaj, kar je na koncu koncu že tudi bilo pokazano? Birsa in Kirm sta fenomenalno igrala vezne igralce, ko nismo imeli žoge. Dedić in pa Novaković so v nekem momentu z svojo diagonalno postavitvijo na izvor žoge pokazala, na kak način šolsko se vse to skupaj igra. Jasno je pa, da seveda moraš postaviti te neke principe in morajo igralci usvojiti vse to skupaj. Jasno, da seveda razmišljamo, da bi v nekem momentu postavili veznega, predvsem v tistih medprostorih, ki so zdaj popularni v nogometu in kjer je največja težava, ne, kjer smo imeli največjo težavo. Mi, če bomo rešili fiziko, če bomo sposobni dobro teči, če bomo v duelu, v agresivnosti, na nekem primernem nivoju
mi ne bomo s taktičnimi postavitvami imeli problema. In jaz mislim, da je to tudi neko zavajanje strokovno, da Slovenija mora biti najprej fizično perfektna, potem mora jo dojelo biti 100% in potem v tistem momentu znamo mi vedno odreagirati, ali je to 3-5-2, ali je to 4-4-2. Se pravi, to je, meni je to vse skupaj tako, mi moramo se zavedati, da moramo teči na nivoju, kot sem že povedal, in da moramo v agresivnosti biti boljši, ko smo bili zdaj skozi kvalifikacije. Tukaj je meni največ manjkalo. Mi, ko napademo agresivno, je nekaj drugače, ko pa tečemo samo za žogo, kar se nam je zgodilo na Danskem. Rekli ste, fizika najbolj pomembna, treba bo veliko teči in vedno je bila slovenska reprezentanca najuspešnejša takrat, ko je veliko tekla in lahko veliko prostora pokrila. Kaj lahko naredite v naslednjih 5 mesecih, da si zagotovite, da bo čim več igralcev v najboljši možni kondiciji? Takrat? Nikoli ne moreš vedeti, kaj se ti lahko zgodi. In to so klubski problemi. Mi nekega vpliva na klubske probleme samo nimamo. Zlo pomembno bo prepričanje igralcev, kaj lahko naredijo še v nekem momentu. Seveda bo manjkala minutaža komu, ampak to je vedno bilo tako. In vedno je bilo tako, da smo na ta način z neko srčnostjo, z neko pripadnostjo uspeli nadomestiti, takrat, ko smo bili uspešni, nadomestiti kakšno minuto manj. Jaz sem povedal, da smo zame osebno v novembrskem terminu mi bili mogoče, kar se fizike tiče, najnižje v teh kvalifikacijah, smo pa v bistvu z psiho, z neko odločnostjo, z neko motivacijo ob tem, ko se je dobil še veter v jadra strani javnosti, strani medijev, seveda je to potem takoj vse to skupaj zbalansiralo. Ne? Ravno to bi vas vprašal tu glede kondicije, ki ste jo zaznali novembra. Ste se zaradi tega odločili za to, da na tekmi z Dansko, da tekmo z Dansko podredite tekmo s Kazahstanom? Za me, ne, jaz zdaj to razlagati, meni brez veze. Meni je bilo to logično ne podrediti, jaz sem hotel na Danskem zmagati. Ampak na drugi strani se pa moraš zavedati neke ene objektivnosti in moraš se zavedati dejansko svoje kvalitete. Ne, in sigurno, da je bila pri meni jasno, meni je bilo takoj, ko smo končali Belfast, to sem že pravzaprav fantom povedal v skromnem štabu, kakšna bo postava, če bo vsi zdravi, in na Danskem in proti Kazahstanu, ker mi je popolnoma jasno, da če Peter Stanović ne igra toliko pa toliko tekem v Sampdori, da bo potem v 3 dneh ne bo mogel zdržati 2 tekem, ni šance, ni variante. Aha, torej, odločitev je bila ne samo zaradi fizične pripravljenosti, ne zaradi rumenega kartona, ampak zaradi fizične pripravljenosti. Absolutno, ne. Uh-huh. To je največji problem, jaz pravim, največji, nekateri, ki gledam pač nogomet, so to zaznali, da je Slovenija v problemu, ko fizično ne more več teči. Uh-huh. Ko enostavno se ostavimo, ko se spustimo na nizko in več ne moremo napadati takrat, ne. Ko smo mi na žogi, agresivni, ko mi napademo, ko mi ustvarjamo tisti neroden pritisk, uh-huh. ki ga nekem, še stano so ga ta veliki tekmeci, so ga še stano v nekem momentu, se mi zdelo, malo pocenjevali. Način, kako smo mi dali gol, mislim, da proti Fincem, uh-huh. drugi gol, tisto je šolsko, ampak tisto do meni ne more reči, da se nam je postrešilo, ampak da je bilo to nek plan, da je to nek načrt, da je to neka zgodba, ki jo poskušamo na treningih, potem realizacija, to je individualna kvaliteta in vse to skupaj, ampak tam v tistih prostorih moramo biti absolutno, absolutno boljši, kvalitetnejši nasprotniki bojo, individualna kvaliteta je najverjetna, ne? In že proti Danski se je videlo, ko smo mi zamujali, ko smo samo postavili se, sicer smo stali dobro, šolsko smo stali, linije so bile oske, ampak nismo reagirali. Mi smo samo agirali, ne pa reagirali. Ne? In tam je takoj problem. A ste bili od vseh 10 tekem najbolj zadovoljni s tisto Finsko doma, ko ste vrhunsko igrali na pritisku prvih 15-20 minutah, takrat dosegli prvi zadetek, potem pa, ko se je ekipa malce potegnila nazaj, pa tako je 2-0 naproti napad. Mi smo igrali kar nekaj delov tekem, ki so bili res dobri. Mi smo igrali tudi proti Severni Irski v tistem napadalnem delu, zelo kvalitetno, mi smo dobro dali, zaključevali akcije. Mi smo na Finskem igrali od zgore dobro. Mi smo imeli tam enih priložnosti, ki smo jih naprimer tu doma realizirali, tam vzgore, nismo realizirali oziroma ni šlo noter. Mi smo zelo dobro reagirali v Kazahstanu potem, ko smo bili za ostanku. Ne? In zdaj, teh delov je zame osebno še vedno
prekratki, premalo jih je. Mi moramo to povleči skozi 90 minut, ampak ta ritem, visoka ritem igranja v duel igre agresivnosti in iz tega potem izhaja tehnično perfekcija oziroma taktične inačice, tu je seveda, to je stvar nekega treninga. Meni zdaj, oziroma moja ideja je seveda, da bi Slovenija delovala na tak način, je pa jasno, da seveda tudi drugi spremljajo nas. Tudi drugi analizirajo nas in zdaj moraš pripraviti pa tudi nekaj, kar bo mogoče njih presenetilo. In jasno, da razmišljam v mogoče enega veznega postavljanja za špico, čeprav vedno ne, se tu na vagi. S tem bi pa mogoče prišlo do pa zdaj tistega psihološkega momenta, ki se meni pa na reki pokazal za dobrega. Ti za to postavitijo že svojim igralcem poveš, na kak način hočeš delovati. Ti za dvema špicama enostavno hočeš dati njim jasno vedeti, da hočeš dati gol. Da hočeš dati gol, ob tem še, ne vem, Mlakar, ki je v bistvu napadalec, po drugi strani Stojanovič, ki je bil naš ne bom rekel najboljši igralec, ker to ne je bilo fair do enega drugega, ampak igralec, ki je delal neko razliko v posamezni fazi igre. Ne. In potem je seveda tu pa zdaj stvar, kako bo zdaj Mlakar zapiral na napadanje Benija Šeška, pa na postavljanje Šporarja. Skratka, to bi se dalo govoriti zelo dosti o tem. To so zdaj neke zadeve, ki jaz se ne bojim o tem razlagati ljudem, če hoče to poslušati. Seveda me pa zmoti, ko nekdo v nekem svojem prepričanju razlaga nekaj, ni bil na enem treningu oziroma pogleda pač tisto tekmo. Ne? Včasih je treba pogledati tudi kakšen trening, da tudi na koncu, da vidiš, ali ti zadeve uspejo ali ne, ker problem reprezentance je zdaj, da ti imaš dva treninga. Ne? Se pravi, da transfer informacije od tiste dane informacije do tistega, kar vidiš, mora biti čim krajši. In ti ne moraš v treningu sva štari delati, ne vem, vse živo. Ti moraš biti točno direktno, točno usmerjen in kilometrina teh fantov se je videla na zadnji tekmi. Oni so viseli, oziroma viseli smo vsi mi, v nekem momentu, ko je dal Orazov gol, je tudi psihološko se ta pritisk močno zvečal, 5 minut so se malo zatresli, potem pa se je videla ta kilometrina njihove komunikacije na igrišču. Od zuna jaz nisem mogel kaj več dosti pomagati. Razen v tistem momentu, ko sem rekel, zdaj moram prekiniti za neko menjavo, moram malo ritem spremeniti, oziroma nekatere zadeve poskušam, ko se je videlo, da se Kazahstan odbira po tisti desni strani, sem jaz mislim, potem bomo pa v kontratam vdarili in tu je izpadlo je dobro. Lahko ste pa včasih ideja ne gre skozi in potem si pač manj dober oziroma slabši trener. Drugi polčas. Selektor, omenili ste kilometrino komunikacije. Euro 2024 bo za reprezentante prvo veliko tekmovanje, ne bo pa prvo za vas in ne bo prvo za mnoge v vašem strokovnem štabu, za ljudi, s katerimi ste se obdali. Se vam to zdi pomemben vidik v pripravah na veliko tekmovanje, da imate ob sebi v bistvu nekdanje nogometaše, ki so to dali skozi? Ja, nekaj treba rešiti, ne? Tudi tukaj. Jaz sem že imel pred tem okrog sebe ljudi, ki so strahovito dosti meni pomagali. Ne? V nekem momentu je jasno, da moraš z nekimi novimi ljudmi iščeš neko dodatno energijo. Ne? Ti, ki so zdaj v strokovnem štabu, niso zaradi tega, ker so bivši reprezentanti, ampak zaradi tega, ker so na nek svoj način iz igralske kariere prenesli vse to skupaj v ta trenerski del, se izšolali na koncu koncev, tudi v praksi že potrdili nekaj in jaz ravno mogoče tu na neki strani moja leta, moja izkušnja, pa moja energija oziroma energija teh fantov, ki so vzade za mano trenerjev, mislim, da je to en dober balans. Se vidite, jaz gledam na primer strokovne štabe ostalih reprezentantskih vreda, to je po 30-40 ljudi, ne? To je cirkus taki, da mi ostanemo v nekih svojih okvirih. Spravim, izkoristiti treba vsakega maksimalno in na koncu, če jaz iščem od igralca, da 100 ali pa še mogoče 1% zraven, ja potem moram jaz prvi pokazati, da moram na teh obratih tudi delovati. Isto zahtevam seveda od mojega strokovnega štaba. In dejstvo je, da za evropsko prvenstvo zahteva neko izkušnje. Neko izkušnjo ne v tistem momentu, da bi zdaj pa se nekdo delal pametno, pa tak vse ve, kaj bo se zgodilo. Afrika je ena zgodba, to bo zdaj čisto neka druga zgodba. Ampak tisto energijo, tisto zavedanje, da tudi
če si totalni outsider v tej skupini, da lahko mešaš trene, tisto pa ti lahko seveda malo bolj plastično in pa nazorno povejo in pokažejo ljudje, ki so že to dali skozi. Ne? Ampak še enkrat, fanti, ki so zdaj v strokovnem štabu, so zaradi tega, ker znajo in pa upajo delati za tisto, kar so poklicani. In jaz sem tukaj že nič kolikokrat povedal, meni je včasih prav bedno, ali bom rekel po mariborsko, bedno, da so stalno eni in isti ljudje v svojo žarometov, ne? Od zadaj pa je v bistvu tam za zaveso, pa so tisti, ki ogromno, ogromno dajo v to. In jaz sem prav vesel, da smo se na nek način našli in da je na koncu koncev to neko prepričanje, ker nekdo pa mora potegniti črto, nekdo pa mora odgovarjati za to skupaj. To se je pokazalo kot dobro. Milivoj Novaković je eden tudi teh prvi golgeter vaše prve generacije, ki je seveda šla tudi v Južno Afriko. Po žrebu v Nemčiji je rekel, ja, prišli bomo tudi v moj Keln, ampak takrat upam, da si bo Slovenija že zagotovila prvo mesto. Ni veliko manjkalo, veliko krat to ponavljam v tem podcastu, da bi se to zgodilo na zadnjem svetovnem prvenstvu, če bi Slovenija zdržala na Ellis Parku in zadržala vodstvo proti ZDA, bi si že pred tekmo z Anglijo zagotovila prvo mesto, lahko odigrala za rezervno postavo tisto tekmo in bila v zelo pod narekovaj simpatični četrtini žreba z Urugvajem, z Južno Korejo in z Gano lepe možnosti za še večji uspeh. Vam kdaj misli v idejo tja in kdaj razmišljate, kaj bi bilo, če bi bilo, kot jaz mnogokrat razmišljam? Ne, moram priznati, da res ne. To, kar ste zdaj mi povedali, to jaz prvi slišim, da bi lahko Gano ali pa Urugvaj, kaj ste že koga ste že rekli. Ja. Tudi tista zadnja minuta spremljanja tekme Anglije, mislim, ne Anglije, ZDA in pa Alžirije. Alžirije. Tudi, vidite, jaz že zdaj teh nasprotnikov se več niti ne spomnim vse skupaj. Gre za to, da takšni momenti v nogometu so in bojo vedno. In takšni momenti te ne smejo narediti slabšega. Jaz pravim, da tudi vsak poraz, če hočeš, če si dovoliš, te lahko naredi boljšega. Ne? In tisto je bil seveda zelo veliko razočaranje. Eno je razočaranje, drugo je pač neke stvari, ki so v športu ponavljajo in se bojo vedno ponavljajo. Se pravi, zmage v zadnjih minutah, porazi v zadnjih minutah, izpadanje, osvajanje, vse to skupaj. Vsa ta emocija je del našega življenja, ne? In zdaj prebirati anale in vse to skupaj, jaz nisem ta tip, tudi moram priznati, da ne vem, če sem enkrat pogledal vse te posnetke na televiziji. Jasno pa je, da na nek način pa vse skupaj analiziraš in poskušaš najti reakcijo, ki bi bila drugačna, ki bi bila boljša in uspešnejša od pa tiste v tistem momentu. Ne. Jaz sem, samo če se malo potegnil nazaj, meni je bilo jasno, da bomo v Johannesburgu začeli padati po 60-70 minuti in nadvorska višina in vse to skupaj. In tako je bilo. In tista moment, mogoče reakcija 10 minut prej ali pa nekje pripravljena, nekaj tisto mene bolj žrlo kot pa to, da nam ni uspelo. Ne. Čeprav, kakorkoli, zdaj ta generacija je popolnoma nekaj druge. Jaz govorim vam tudi, to so posebni modeli, zdaj te ne moreš klasificirati. Niso boljši. Niso boljši od vseh teh generacij, niso pa slabši. Pa ne zaradi tega, da so zdaj eni se uvrstili prej, drugi kasneje, eni na nek način, na svoj način, ti so se uvrstili na svoj način. Ti mogoče so za nekatere imeli najlažjo skupino, ampak ti so 22 točk zaslužili. Samo Francija je imela več. Jaz iz tega zornega kota gledam, ne? Iz tega zornega kota gledam, ne vem, če je Luksemburg imel 14 točk, ne? Potem si misliš, seveda ta nogomet ni več isti, kot je bil. In tu jaz mislim, da ima ta generacija zdaj. Jaz sem jim govoril, da so luzerska generacija. Ja, zaradi tega, ker so bili 27, 28, 29 let so stari, pa niso še v bistvu nekaj otipljivega naredili. Ne? In to je včasih kakva provokacija je boljša, ko maša, ne vem kakšno, takšno in drugačno. Ne? In tu jaz mislim, da so nepopisani še vedno, da so prvo stran, mogoče polovico prve strani, so izpisali, ima še pa toliko prostora. Ne? In jaz sem upam, da bo je to izkoristili. Da vas prvo razumem, da ste jih spodbudili, rekli, njim, da so luzerska generacija. Jaz normalno sem na sestanku vprašal, kdaj bote vi kaj osvojili, kdaj bote vi naredili. Oni sami so bili nezadovoljni. Jaz sem videl pri njih. Oni sami, ko se z mano pogovarjajo, no, individualno, včasih vidiš, da je nekdo razočaran.
Ne. Ogromno smo skozi tudi, skozi neko osebno, moje osebno spreminjanje in pa, kot sem rekel prej, energijo članov strokovnega štaba, prišli do ene komunikacije, ki je, mislim, da prepotrebna. Prepotrebno, jaz sem bil tu malo trd v neki svoji preteklosti. Pomembno, 16., 17., 22., 23. igralca. Na mene je en izmed starejših reprezentantov opozoril, selektor pa mogoče bilo boljše to. Sem mislil, ok, nisem tako rekel, ja, planom njega. Ne. Potem sem še šel sprehoditi, pa sem malo razmislil, pa sem rekel, res, pa sem 2-3 poklical, tako je vidim, kaj se mi na treningu zgodilo za 5., 6. igralci. Namesto tistih kislih obrazov, pogledov, ki so v pot, ki so v tla, na smeh, dvigena glava in vse to skupaj. In ta reakcija klopi vseh tistih igralcev, ki so potem čakali ta zadnji žviž, proti Kazi Stano. Ma tisto ni naučeno. To ne mora biti naučeno. To je njihovo prepričanje. Če pogledate na fotografijah reakcije, obraze 23., 21., 18. igralca, 17., vse tisti normalno, ki so nosili vse to skupaj, tisti so se veselili. Ampak ni pomembno meni kot trenerju, selektorju, da Beni Šeško zdaj nagovori svoje ljudstvo. Ne? Meni je pomembno, kak je od tistih 19., 20., 21. v prepričanju, da je vseeno bil del uspešne zgodbe. In da verjetno lahko se zgodi zelo hitro, da bo njegov čas prišel. Kdo bi si mislil, da bo Janža zelo pomemben? Ali pa da imam zdaj dva v tem kadru zdaj za Ameriko, Iršnika in Karničnika, ki sta na koncu mogoče nosila te kvalifikacije, ne medijsko razupita kot Šeško ali pa Jan ali pa kdo drugi, ampak na nek na svoj način za minutažo, ki je več kot spoštljiva. Ne, in te včasih, jaz danes mogoče celo malo preveč govorim o teh zadevah, mogoče mi bo jutri žal, ampak... Nam ni žal. Vem, zato ste tukaj. Ampak gre tudi za to, da včasih je nekatere stvari, pride moment, ko nekatere stvari pa mogoče ni slabo pojasniti. Z drugega zornega kota, seveda, z zornega kota, ko si tam od spodaj na liniji, kot sem jaz rekel, tista sveta bela linija, ali pa v neki komunikaciji, ko imaš dva treninga, pa te čaka še pot v Kazahstan, pa sploh ne veš, v kakšnem stanju so. Ne? Je ta generacija, dejali ste po tem Kazahstanu, da vas je tudi malce spremenila, da so drugačni ti fanti, kot so bili fanti, ki ste jih prej vodili v svoji karieri. Se ta reprezentanca, je ta reprezentanca ali pa ta generacija nogometašov morda tudi osvobojena nekih, da bom, nekih vzorcev iz preteklosti, ki so jih imele slovenske reprezentance v smislu dojemanja nasprotnikov, igranja proti določenim tipom ekip, naprimer skandinavskim, potem z Balkana. Se vam zdi, da je to mogoče malce zdaj že pase za te fante? Ne, pase sigurno ni, dokler vi mediji to pred vsako tekmo proti skandinavcem razlagate 14 dni, kako potem pase to. Njihov pogled je pa seveda drugačen. Njihov pogled, mislim, da so predvsem seveda, življenje je zdaj čisto drugače, kot je bilo. Jaz lahko govorim o tisti generaciji iz Južne Afrike. To je zdaj to dojemanje vsega tega, spopadanje z nekimi problemi. Oni to rešujejo na nek drugačen način. Stereotipov, nekaterih slovenskih stereotipov ste se sigurno rešili. Tudi mogoče zaradi tega, ker niso v Sloveniji, oziroma ker so uspeli skomunicirati tiste, ki prihajajo iz slovenske lige, ki je tista, ki pač je na teh lestvicah evropskih in pa tisti, ki prihaja iz najboljših lig 5. Ne? In ta komunikacija med njimi je bila zelo dobra. In mogoče tudi tisto, kar v slovenskem nogometu, zdaj, ko ste mi vprašali, mi je šlo skozi glavo, mogoče tisto delenje, ne, na tisto z one strani Trojan, tisto z druge strani Trojan, njim je bilo na koncu to njimi čisto vseeno. Ne? Mm. Čisto vseeno je in tudi COVID čas, ne, ki nas je zaznamoval v zadnjih letih, je svoje. Prineso sigurno na nek način. Oni zdaj, na primer, v sobah so tako zahtevali, da so sami, da smo individualni in vse to skupaj. Tudi tam se je neko življenje, druženje spremenilo. Ko so prišli skupaj, so komaj čakali, so skupaj, ker v sobi si sam, tam zjutraj, zvečer in čez dan počiva sam. Posebni so zaradi tega, ker imajo tudi drugačno komunikacijo. Jaz pravim, da je oče in ime, priimek oziroma te reprezentance zdaj je pozitivna komunikacija. Lahko rečete, da ste bili pri tisti prvi uspešni vaši generaciji bolj razrednik, zdaj pa ste bolj oče? Ne, oče, prijatelj. Nekdo, ki poskuša pomagati.
Tam ja, tisto bolj kot nek. Tisto generacijo je zahtevala v določenem momentu nek drugačen pristop, pa okoli sebe sem imel drugačne ljudi. Takrat je Milan Miklovič upravljal fenomenalno delo. Ne. Sej, dosti je bilo govora, da je pravzaprav to njegov rokopis vsemu temu. Ne. Ampak to zdaj pa, kot sem že prej rekel, življenje se je spremenilo in zahteva drugačen pristop. Vse na koncu, ne vem, meni se vse zdi, da sem se jaz tudi do vas medijev spremenil v tem času. Jasno je, da je izkušnja z reke nekaj, kar bo vedno mene noslo naprej. Ne. Po drugi strani pa... Nas kaj bolj marate? Ja, ker se vem, vse sem ve, jaz vem, da bo, kaj boste vprašali, se vem, kaj še me čaka, ne, ampak kakorkoli, gre za to, da ne maram ali pa ne bolj maram ali pa manj maram. Gre za to, da te nauči življenje pomembne dejavnike v tvojem življenju, ne, v tvojem delu in mediji. Je, to je danes stalno bolj prisotno, se na koncu skoraj vi menjujete in pa postavljate selektorje, če karikiram vse skupaj. Ne. In v nekem momentu, ko si tudi sam malo nesigurn, te to moti. Mene to zdaj ne več ne moti. Vi pišete, govorite, kakoli hočete. Jaz imam svojo ideologijo in jaz lahko samo delam, ne da se bi vam in na to, ampak da bi mogoče vam vas pripeljal na to naše razmišljanje. Zaradi tega zdaj mogoče tudi to razlagam. Ampak sestavni del mojega življenja ste. Jaz sem javna oseba in jaz, pač če se bom peljal za 3 promili, bom naslednji dan na prvi strani. Nekdo, ki se pelje za 6 promili, če še lahko, ne, tiste sploh ga ni nekjer omenjenega. To je sestavni del življenja, ko je zgledalo slabo v Srbiji, pa moje osebno pričanje je, da še ni bilo zamenjati, ker se je že tam nekaj nakazovalo. Jasno meni je bilo, kaj me čaka naslednji dnevi. Popolnoma jasno mi je bilo, kaj me čaka. Tako isto mi je zdaj popolnoma bilo jasno, da boš Matjaž moral iti pa tja, pa tam, pa sem, pa tja, ko bi lahko mogoče bil za svojo družino, s svojimi prijatelji v neki zgodbi. Ne. In tole drugačno komunikacija med vsemi temi zadevami, jaz mislim, da je samo nek razvoj in družbe in nas kot posameznikov v tej družbi, ki je pač takšna kot je, ali jo sprejmeš, ali te pa boli glava, ali pa ne moreš spati. Jaz pa sem rekel, jaz sem večini tekem zelo dobro spal. Selektor, ker omenjate to komunikacijo z mediji. To vi, jaz sem to ste vi čakali, da bom rekel, da vas rešim. Res me zanima, delovali oziroma igrali ste v Avstriji, delovali ste na Hrvaškem kot trener. Kaj menite o nivoju tega nogometnega diskurza oziroma nogometne debate v Sloveniji v zadnjih letih? Vemo, da deloma spremljate vse skupaj, koliko spremljate, koliko se zdi, da je tu morda slovenska športna javnost v zadnjih letih, ne bom laskal sem skupaj, ampak napredovala v tem spremljanju nogometa in v nekem kakovosti debate o nogometu. To, če zdaj prav razumem, bi zdaj malo bi obrnili, ne? Da pa jaz zdaj povem, kaj skritiziram ali pa napišem kaj, karkoli. Vse sem prej povedal. Zavedam se, da življenje gre naprej. Ne? In mene moti samo v določenem momentu, če nekdo razvija neko tezo, pa ni pogledal do menega treninga, pa se temu ne posveti, oziroma ga mogoče zanimajo same gole številke. Ne? Tudi to je današnji svet športa, ampak jaz še stalno te številke zelo rad prepletam za emocijo. Emocijo pa lahko doživiš, če si zraven, če si tukaj. Ne? Se vidite, večina treningov je odprtih. Tudi neki pretok nekih informacij je normalen. Mi bomo tudi zdaj Nemčijo, sem jim že rekel, gledajte, Evropsko prvenstvo zahtevalo vse živo, ne, ampak tista naša neka odprtost, neposrednost, predvsem fantov do vas, tudi nas, mi že vemo, kaj vam lahko damo, kaj pa ne, mora ostati na približno istem nivoju. In meni, zakaj ne bi en drugega dopolnjevali, če na koncu lahko v nekem momentu vi tudi pomagate. Jaz tudi pisočim medijem, jaz sem... Mislim, da je bilo po novoletni zabavi na nogometne zveze Slovenije, da sem pa tisto sem pa res odkrito z odprtim srcem povedal, da se včasih prijavim kako, pa včasih re, ampak vse je to del igre. Vse je to del igre, v kateri smo in to je vam poklic na koncu tudi meni, ampak vse to je, da ne da bi zdaj jaz vas zajebaval,
pardon, izrazu. Ampak zaradi tega, da bi bilo mogoče in zanimivejše in plastično, bolj plastično prikazano, ne bi bilo vse stereotipno pa zavito v nek celofan. Saj jaz tako zavijam tisto, kar moram. Sem se pač naučil skozi življenje to. Ampak potem, ko pa mogoče odpreš neka vrata, je lažje razumljivo in potem tudi, ko bo problem, pa ne problem, da boste zdaj vi mene čuvali, vi boste mene peglali takoj, ko bomo dvakrat zgubili, vse to jaz vem. Ampak nekje, meni je zdaj na ta način s to komunikacijo lažje živetno. Lažje živim, boljše se počutim. Ja. Čisto boljše se počutim. Ravno to me je presenetilo, ko ste se z Markom na zadnje pogovarjali po zadnji tekmi s Kazahstanom. Ste rekli, da težko delate z mediji včasih, da vam ni to nekaj lepega, ampak da je nek aspekt dela, ki ga opravljate. Zanimivo mi je bilo to, ker v tem pa izstopate v primerjavi z tudi vašimi predhodniki, tudi z mnogimi, ki so, ki opravljajo takšen poklic kot vi. Tu ste zelo dobri, zelo dobro govorec ste, zelo dobro se znajdete pred mikrofonom, dobri ste z mediji in me je presenetilo, da vam pa to svojo prednost, ki jo imate, da ne uživate v tem? Ne, mogoče ni čisto fair do mojih predhodnikov zdaj. Soditi po nekoga po tem, ali je zna boljše govoriti, ali malo manj dobro, to... Ne, sej, ne govorim, da to pomeni kakšen je on kot trener, ampak samo ta aspekt odnosa do javnosti, oziroma kako dobro govori, kako dobro retorik je. PR, ne? PR, ja. Ampak ja, v tem, ja, ampak v tem ste zelo dobri, ja. Pa, še enkrat vam pravim, jaz sem na reki skozi leta zgradil nek odnos z novinarji, ki je bil takšen, kot sem jaz mislil, da lahko pomaga moji ekipi. In to danes tudi mislim. Jaz bom poskušal z vami debatirati o zadevah, ki bodo na koncu koncev pomagali ekipi in potem bodo pomagali tudi meni. Jaz s tisto analizo, prvo analizo po tekmah, jaz nimam tega, meni je dosti raje z vami se pogovarjati, ko pa pre kamero. Tisto mi je, tisto, ker na koncu tudi tam se ne vidi vsaka grimasa ali pa tisto. In jaz pravim, da jaz tudi poslušam, ne vem, potem komentarje po košarki ali pa po ostalih športih. Meni je tisto najbolj mogoče, najbolj pristno, tisto, kar v nekem momentu te lahko tudi navede, da izgovoriš kako neumnost, oziroma da pokažeš kako emocijo preveč, ker potem do tiskovne konference se že malo skuliraš, že malo razmisliš, kam boš, katero smer boš potekno. Tu pa, ko me dobite takoj svežega, še toplega, nestuširanega, da karikiram, seveda tam pa lahko izleti nekaj, kar je vam zanimivo, kar je na koncu koncev zanimivo tudi ljudem, ki vse to skupaj poslušajo. Ampak nekdo danes v današnjem sodobnem športu, v sodobni relaciji te komunikacije, takšne in drugačne, da nekdo seveda postavlja zid, mislim, da to ni dobro. No. Jaz mislim, da nekateri še vedno deluje na ta način. Ne. In pa to ne zdaj, da vam laskam. Gre za to, da z navijači in z pozitivnim odzivom medijev se je ustvarila ena klima, ki bi bilo zdaj nekorektno z moje strani ali pa z naše strani, da je ne bi upoštevali kot enega izmed bitnih dejavnikov v naši pozitivni zgodbi rezultata. Mislim, da to ne bi bilo fair, da je bilo potem zdaj, zdaj pa ne, sem nikoli igrišče je tista svetina in tam se vse zgodi. Ampak dosti lažje nekatere zadeve spelješ, če začutiš neko energijo oziroma neko zaupanje vzade. In niso bile vse tekme perfektne. Niso bile vse tekme perfektne, niso bili posamezni deli perfektni. Ampak več se je govorilo o dobrem kot o slabem. Mi bi pa bili neumni, če bi pa zdaj mislili, da smo pa vse naredili, ne, da pa nehaš biti dovolj samokritičen in objektiven. In seveda zaradi tega so tudi mediji in jaz mislim, da tudi, kar se tega tiče, imamo še ogromno manevrskega prostora, da bi to zadevo, jaz nočem tega sterilnosti Angležev ali pa, ne vem, širine nemških medijev, pa spremljam vse to skupaj, ker pač živim v tem svetu, na koncu sem tudi delal v medijih. Ne, jaz hočem, da smo prisni, da smo dovolj spoštljivi en do drugega, tudi na koncu, če včasih greš preko kake kritike, če si pametni, da ne bi dobrega, da pa jaz ne bi
vrgel nekaj nazaj kost, da pa ne bi kaka opaska preletela z mojih ust, pa zapne. To pa vam takoj povem. Ne? Ampak na koncu tudi tale vaš pridevnik, ali ne, ne vem, če je pridevnik ali ne, je ok, zakaj ne? Vsej to je na koncu koncu te tudi okarakterizira. Sej, je naš. Tudi ima, mislim, je tudi naš, je bil tudi del daj, ko smo kolaborirali z drugim košarkarskim podcastom Dvokorak, ampak se mi zdi, da ima tudi, a pa predvsem, pozitivno konotacijo. Ne vem, prej ste omenili Milana Mikleviča, ki je bil zelo pomemben dejavnik v tisti generaciji, ampak ni rad prišel pred mikrofon, ni se rad pogovarjal pred mikrofon in z svojim znanjem ste ga vi ščitili. Ste omogočili, da ste vi bili večkrat mikrofonom, pred mikrofonom, on pa ni bil. Tako da iz tega vidika je recimo pozitivno. Ne? Se pravi, ne, ampak vseeno pa ostajam pa pri tem, ne, da to danes meni je nastopanje v javnosti, ki je del moje persone, del mojega opisa dela, ampak jaz bi lahko odgovarjal za da, ne, pa ja, mogoče bomo videli ali pa vse to skupaj, ne, in spraviš vse to skupaj v neko neosebnost oziroma tudi na koncu konca že mogoče celo neko pocenjevanje, kakorkoli. Jaz mislim, sem se naučil v življenju zadosti, da tega ne počenjam več in niti ne mislim počenjati. Mislim, da je nekje v vseh nas neka mera tistega, kar je zapovedati, kar pa seveda se ne govori. Še vedno smatram, da je slačilnica svetinja in tam ne more bok not priti, ne, razen predsednika. In tole, pa jaz mislim, da lahko da nogomet v dobro. In če ste prej rekli, oziroma vprašali ta slovenski medijski prostor, dobili smo nogometno oddajo. Dobili smo en podcast, ki je bil prej bolj redkost ko karkoli drugega. Kakšna kolumna napisana kjerkoli in potem se je že vse skupaj bolj ustavljalo na gostilniških analizah, debatah in pa potem prepričevanju, ali je to vredo, ali je to ni vredo. Ne? Danes to dobiva neko osnovo z nekimi temelji, ki vladajo pač v medijskem prostoru, ki vladajo v športnem prostoru, ne? In ogromno sredstev časa se namenja studijem in vse to. Včasih poslušaš, včasih ne poslušaš, ampak jaz vsako stvar prikazano na televiziji, vsako povedano besedo, vsako napisano besedo, smatram, da je dobro za nogomet. Dejansko so danes prisotni košarkarji, prisotni odbojkarji, hokej, ne vem, da je vse individualni športi in če bomo mi tukaj se zaprli v neko svojo lupino in bomo iz tiste lupine preštrljeli ven samo takrat, ko bo dobro, aha, zdaj, evo, nas tu, to mislim, da je za mnogo zelo slavo. Ne? In jaz sem zadnjič, mislim, da je bila neka podelitev, jaz sem rekel, res, meni je bilo ok, da smo se končno mi pojavili, tudi nogometaši. Ne, eni so bili malo presenečeni in so tudi malo čudno reagirali, ampak ok, vem, da nas ni bilo mnogo let, mnogo preveč let in zdaj smo pa tukaj, ne, in zdaj pa, če ne drugega, respekt, kot ga imamo mi do vseh ostalih. Jaz se pa zavedam, ne, da je na eni strani evropsko ali pa svetovno odličje, na drugi strani pa uvrstitev na veliko tekmovanje, stvar nekega gledanja, nekega pristopa vsemu temu, ampak ne pa zdaj reči, da je to pa brez veze. Ne, ne pa zdaj je to brez veze in zaradi tega pravim, da je, mislim, da narejeno v tem športnem slovenskem prostoru ogromno in da ima nogomet kot takšen še dovolj prostora iz vaše strani in z naše strani. Ne. Včasih so eni posnetki tekem naše lige grozljivi. Priznajmo se to ali pa ne. Ne. Včasih je pa to zapakirano zelo lepo in zelo gledljivo in vse to skupaj. In danes je to produkt, ki ga mi vsi skupaj prodajamo. Ne, in ja, če meni piše tu ena reklama, druga reklama, ma ni to samo zaradi mene, Matjaža Keka, ampak je to zaradi nogometa in pa prepričanje nekako, da se splača v nekaj vlagati. Brez finančne podpore pa ne bo šlo. Tako kot sem rekel, brez pogojev za delo, brez igrišč za tamale, ma ni šance, lahko mi rabili ne 14 let, 24 let bomo rabili do naslednje zgodbe. Ne, in tu pa zdaj jaz vidim problem. Tu pa jaz vidim problem, ne, in pa problem tisti, ki tudi je nekaj prisotno z vsem tem, koliko se bojo zdaj posamezniki povampirili ob tem rezultatu. Ne? Kar to hitro, kako koga zanese v nepravo smer. Ne? In, ja, ok, rezultat, ampak iz tega rezultata moramo biti boljši, oziroma nogomet mora biti boljši v neki
nekem primerjanju z ostalimi zelo, zelo uspešnimi slovenskimi športi. Hvala Bogu. Hvala Bogu, da se bo govorilo o nogometnem evropskem prvenstvu, da bo potem olimpijske igre, da je zdaj smučarija, da ne vem, da rokometaši letijo zdaj, da bojo kolesari se zopet začeli po svoji vozi. Je pa samo, da se sliši Slovenija, ne? Ker konkurenca pa ni majna. Ne? Danes je na koncu konca v tej konkurenci, če zopet karikiram, tudi Kazahstan mislim, da je imel skoraj da 20 točk. Ne? Pa če bi nekdo rekel pred nekaj leti, ja, Kazahstan bo imel toliko točk, ne? Ma se tisto Astano je brez veze iti. Ja. Sodnikov dodatek. Ob koncu podcastov Žoga je okrogla, kot vselej kviz Kdo je to? Tokrat smo si izbrali vašega nekdanjega soigralca in sicer to so njegovi klubi in na podlagi teh klubov morate povedati, kdo to je. In sicer, naštel bom vse po vrsti, niso vsi v njegovi karieri, so pa takole. Maribor, Zagreb, Dinamo Zagreb, Mura, Maribor, Rudar. Bil je pa moj soigralec. Bil je vaš soigralec takrat, ko je prvič zaigral za Maribor, ne drugič. Drugič bi skoraj zaigral z vami, ampak ste se malce prej odločili končati svojo kariero. Zdaj, en kar nekaj imeli. Jaz sigurno vem za enega, ki zdaj v tem našem omizju veže zdaj odgovor. Prav? Jaz mislim, da vem. Okay. Ampak bom dal prednost. Še enkrat te klube. Maribor, Zagreb, Dinamo Zagreb, Mura, Maribor, Rudar. Jaz pa vem. Ja, če je Dinamo Zagreb, potem lahko samo Grega Židan. Ni Grega Židan. A je Zoran Pavlovič? Ni Zoran Pavlovič. Okay, pa ne vem. Lahko probam? Seveda. Marinko Galič. Marinko Galič. Zdaj sem vedel, kdo bo vedel. Ne? Zdaj sem... Tudi za poslušalce, ne, to je bilo zdaj zaigrano malo, da je bila dramaturgija malo večja in vse to skupaj. Ne, nisem pojem. Mislim, okay. Ja, Marinko Galič, mislim, da ko je prvič igral za Maribor, sta se ujela ravno v prvi sezoni, tam leta 95, če se ne motim. Ne, on je v bistvu, jaz sem bil na koncu svoje karijere rezerva njemu, on je takrat bil verjetno en od najboljših slovenskih igralcev, jaz sem bil na koncu karijere z temi poškodbami je bilo kup problemov, ampak to je pa en igralec, ki je zaznamoval slovenski prostor tako v reprezentanci kot v klubu, pa še zdaj ga zdaj zaznamuje s svojimi včasih zanimivimi komentarji, takšnimi ali pa drugačnimi. Res. Matjaž Kek, hvala lepa, da ste bili gost v našem podcastu. Veliko sreče pri vodenju slovenske reprezentance in seveda sploh na evropskem prvenstvu. Hvala vam za povabilo. Hvala tudi vam na drugi strani zvočnika oziroma slušalke, da ste bili z nami do konca podcasta Žoga je okrogla. Uživajte, se slišimo.